Kot rečeno, je vloga pri razvoju izdelkov v sodelovanju z kreativcev, verjetno pač vaša vloga obrtnikov oziroma rokodelcev pri tem ključna. Mogoče si pogledamo skozi vaše prezentacije, kje je ta meja, kako to sodelovanje poteka in mogoče bi začel kar prvo spina pri podjetju Couch. Mi Couch poznamo, ne, Center v kreativnosti je vaše izdelke vključil v več različnih predstavitev v Parizu, Milanu, pa prejšnji teden smo bili tudi z vašimi izdelki v Kebenhavnu na Danskem, tako da vašo zgodbo mi sicer poznamo, ampak povejte pač, kako to sodelovanje poteka. Super, hvala. Moje ime je Pina, prihajam iz podjetja Couch. Tako, kako je naš Couch nastal? Podjetje je bilo ustanovljeno leta 2012. Tisto je bilo prvo podjetje, ki ga je v bistvu ustanovil Milan Debevec in ga je ustanovil kot tapetništvo. Potem je pa v bistvu iz teh bogatih izkušenj 30-letne tradicije leta 2009 oziroma 2012 nastal še pravi Couch. V bistvu je ta tradicija bila odskočna deska za razvoj te naše lastne blagovne znamke, ki smo jo potem nadgradili z sodobnimi znanji vseh ostalih še v podjetju. Poleg naše blagovne znamke, sedežnih garnitur Couch, v bistvu naše klasične kolekcije, smo tudi specialisti na področju bolj zasebne, kot tako tudi javne. Javne prostore. Imamo lastno proizvodnjo na Brezovici, kjer se v bistvu odvija vse od načrtovanja pa do končnih izdelkov Couch-a. Zdaj tako, naš Couch skozi čas. Se mi zdi, da mi kot podjetje največje bistvo vidimo v bistvu teh spremembah, ki se dogajajo skozi leta, se pravi, ta tradicija ni več toliko taka tradicija, ampak prihajajo nova znanja, nove tehnike. In se mi res trudimo, da damo tudi prednost tem novim tehnikam in v bistvu pristopom k oblikovanju ali pa tapetništvu. V preteklih letih so v bistvu vse te tehnike se bolj digitalizirale in pri nas še vedno ostaja kar nekaj rokodelskih storitev, ki smo v bistvu jih ohranili, ampak se nam zdi, da je prav ta kombinacija vsega, ta prava stvar, ta prava rešitev, ki nam v bistvu dovoli, da naredimo kvaliteten produkt. Za materiale oziroma tkanine uporabljamo res kvalitetne materiale, se trudimo, da je večino ročno narejeno, da v bistvu lahko stranka dobi res nek produkt, ki bo trajal dolga leta in res s tem tudi sledimo, kot sem že rekla, tehnološkemu napredku, obiskujemo sejme, kjer v bistvu si ogledujemo od novih strojev pa do novih blagovnih znamk za različne tkanine, ki jih potem imamo na izbiro v našem salonu za vse naše stranke, za tapeciranje sedežnih in pa ostalih produktov. Zavezani smo pa tudi v zadnjih letih vedno bolj k varovanju okolja in skušamo biti trajnostni tudi na vseh naših korakih proizvodne, se pravi od tehnoloških postopkov in strojev, se res trudimo, da uporabljamo take, s katere lahko potem naše odpadke recikliramo in uporabimo za nove izdelke. Zdaj tako, naši izdelki so znani po sodobnem dizajnu, nastajajo vedno v tesnem sodelovanju z slovenskimi oblikovalci. Pri razvoju, se pravi, z njimi raziskujemo nove pristope v izdelavi, kot prav tako v oblikovanju in funkcionalnosti oblazinjenega pohištva in res poskrbimo, da ima vsak ta Couch svojo zgodbo. Zdaj tako, pri nas vam lahko predstavim, kot sem zdaj le pokazala, ta naš produkt Bibip, ki je bil ustvarjen z namenom za naše najmlajše. V bistvu je mobilna enota za otroke stare od 1 do 6 leta starosti in je namenjena brezskrbni otroški igri. Ampak smo si želeli doseči tudi, da ima različne terapevtske učinke, kot so zadovoljiti otrokove potrebe po gibanju, urjenje in utrjevanje motoričnih spretnosti, prosto in varno gibanje v prostoru ter ustvarjanje kvalitetnega okolja za razvoj otroka. Se pravi, ideja za produkt se je rodila na pobudo oblikovalke Mateje Panter in skupaj smo
Skupaj smo na proces oblikovanja in analiz otroka v bistvu prišli do tega produkta, našli eno rešitev z dodano vrednostjo. V bistvu, kar mi vidimo, je bil največji izziv v sodelovanju z oblikovalci najti nekaj, ki bo lepo in hkrati funkcionalno, tako kot pri vsaki stvari. Ampak se nam zdi, da je vsaj mi, no, oblikovalca, pričakujemo, da je v bistvu izobražen vsaj do neke mere na področju tistega, kar se proizvaja, se pravi tehnikah rokodelca, da tudi mi lahko potem lažje pridemo do neke kvalitetne rešitve in pa tudi estetsko dovršene. Predvsem je pa na obeh straneh pomembna to tehnično znanje, kot tudi na naši strani znanje sodobnega oblikovanja, da lahko res pridemo do neke rešitve. To. Hvala. Super. Gremo naprej. Tudi gospod Beno Grina, ne, iz kamnoseštva Kamena, je že velikokrat sodeloval z muzejem, od Bio 50, ne, kjer smo slišali do zelo očitno uspešnega sodelovanja na razstavi Made in za Michel Traxler. Tako da vam predajam besedo. Hvala za vod. Torej, moje ime je Beno Grin. Sem kamnosek, oziroma kamnoseški mojster po izobrazbi. Prihajam z Vrhnike, tam tudi delujem v delavnici pod imenom Kamena, Beno Grin SP. Se pravi, sodelujem z arhitekti in oblikovalci pri izdelavi notranje in zunanje opreme, vrtnih kuhinj in vseh teh klasičnih kamnoseških elementov. Ampak danes, ko imamo tole temo z oblikovalci, sem se odločil, da predstavim tri projekte, tri uspešne projekte pravzaprav, pri katerih sodelujem z različnimi oblikovalci. Prvi je, se prečujem za morbidno temo, ampak pač to je moj stalni dohodek, se pravi izdelava nagrobnih spomenikov, si lahko predstavljate. No, s Katarino Mrzel, to je oblikovalka iz Ljubljane, že cirka 15 let orjeva ledino na tem področju, se pravi ona na trgu ponuja samostojno, seveda kot oblikovalka oziroma oblikovalski studio Mrzel, ponuja storitve oblikovanja nagrobnih spomenikov, se pravi to je neka celostna storitev v smislu, da pripravi za stranko 10 predlogov, vključno z zasaditvijo. No, najno sodelovanje se je začelo tako, da je v bistvu, tako zanimivo, mogoče povem, da je Katarina prišla še, ko sem bil jaz v bistvu pri bivšem delodajalcu zaposlen, je prišla v našo delavnico in tam poskušala nekaj mal s kamnom pač nekaj narediti. Jaz sem mal kot nek mentor in je potem tam na dvorišču ene dva meseca raziskovala razne teksture in tako in potem je se eno sodelovanje razvilo do danes. No, potem naslednji projekt, ki bi ga predstavil, so stekleničke z vodo, Smart Bottle Water od podjetja Equa iz Ljubljane. To je bil v bistvu bolj tehnološki izziv zame. Podjetje je namreč iskalo nekega proizvajalca teh zgornjih pokrovčkov iz kamna, ki so mogli biti 2 mm debeli. Drugače, večina stvari oni naredijo in sestavijo na Kitajskem. Na Kitajskem pač noben to ni znal, ni mogel kakorkoli narediti. In sem potem jaz, pri njih je bila zaposlena Darja Osojnik, z njo sem, ona je bila pri meni na praksi in me poklicala enkrat, rekla, če bi znal to narediti in sem jaz pol malo naprobaval in je pač ratal, se pravi, da smo dosti tenko to lahko naredili. Zelo sem bil vesel, ker je bilo tega projekta konc, ker je bil, to je bila neka serijska proizvodnja, 30.000 kosov in si lahko predstavljate, da je to kar zahtevno, no, taka količina narediti. Tretje je pa moj najljubši projekt, to je pa tale, ki so ga skupaj z Klemenom in Klaro zasnovali za Bio 50. Tale render, ki ga vidite tukaj na
na tem pač na ekranu, je nastal kot prodajna prezentacija tega te nekega časomera kamnitega, se pravi, mogoče samo zadnje povem, Klemen pa Klara sta v bio 50 razmišljala o kamnu, o koliko časa kamen nastaja, kako nastaja in sta hotela nekako ga primerjati z dolžino človeškega življenja, oziroma ta čas. In tako da je to nastal nek diagram pravzaprav, med razmerjem nastajanja kamna in se pravi časom človeškega življenja. Za bio 50 smo naredili tak manjši model tega, potem je pa ena moja stalna stranka videla fotografije na netu, ki ste jih dala gor Klemen Poklara in se odločila, da bi imela tak časomer v sobi. To smo pred 6 leti smo dobili naročilo, te dni ga zaključujemo oziroma je izdelan, tako da zdaj smo ponovno pred izzivom, da zadevo še enkrat prodamo ženi, namreč ženi naročnika, ampak če nam to ne uspe, je pa potem na voljo tale kos za cirka, koh Klemen, 15 000 €. No, bomo videli. Tok od mene, hvala. Zdaj pa prej sem rekla, da je ta meja med oblikovalcem in rokodelcem zelo zabrisana, še posebej v tvojem primeru, Aleš Kacin je po izobrazbi oblikovalec in arhitekt, ampak se je odločil, da bo čevljar, kar je relativno pač nenavadno, vsaj po mojem, iz mojega stališča kot arhitekta. Tako da zdaj deluje v okviru delavnice Alasa Karnerja, na roke šiva pač čevlje in verjetno bo sam razložil, koliko je o tem procesu oblikovanja in koliko je o tem procesu obrti in kako se te dve zadeve prepletata. No, hvala lepa za uvod. Ja, jaz sem Aleš Kacin, oblikovalec, arhitekt, pa ustanovitelj delavnice AK Alojz Karner, ki se imenuje tak po mojem stajem očetu. Jaz vam bom danes predstavil zgodbo, kak je ta delavnica nastala, pa kak so se v bistvu, kak so te vloge oblikovalca ali pa obrtnika prepletajo. No, no žiri so znane, moja dolgo tradicija čularstva, tam sred konc 40-ih let je bila ustanovljena tovarna v Butvi žiri, kasneje preimenovana v Alpino. In moj star foter, ki ga vidite tam nasred, se je zaposlil leta 1957 v Alpin in na začetku delal kot v prikrojevalnici, se pravi, on je tam rezal te kose usna. Ne. Kasneje je bil pač napredval v modelirja in tam tudi do pokoja ostal. Modelirji so bili takrat kot denje vrste oblikovalci, ne? Oni so mogli cilj poznati, pa ga narisati, pa tako. Ne? No in jaz sem se pač s tem poklicom srečeval že v mladih letih, takrat se je večina žirovcev srečevala, pa tudi mogoče kjer z vrhnke je tudi prišel žiri, kaj je dost bliz. Jaz bil fasciniran, kak mu prinesem nek material, pa on pa naredi, pa je drugi že čevlj pride, pa ga je snosen. Tak mi je naredil neke čevlje za posebne priložnosti, pa spomnim se, da ko sem bil starene 8 let, so bili popularni taki vojaški čevli, pa mi je naredil bulerja. Ne? No pa sem pa, jaz sem bil pa takrat tistem cajtu tudi tak malo navdušen nogometaš, pa me je zanimala ta funkcionalni pa estetski vidik nogometnih čevlov, pa športne obutve. Pa sem ga prašal, ob ti mene ene kopačke naredil. A ne? In sem pa rekel, brat bi, da so pač rdeče barve, pa malo bele, pa da bi imele tiste vezalke na stran, a ne? Pa da bi bil tisti jaz, ki pride čez, da bi ga kar upohnil čez vezalke, da bi se tist ne odvezvala. Ne? In ja, dejansko so to spelala in nastale so take kopačke, ki sem jih pa nosil skoraj do mojega nogometnega pokoja. No, zgodba se je pa pač nadaljevala tako, da sem ga pa malo prašal, če bi bil pa on pripravljen momentu bolj natančen pokazati ta proces izdelave. Pa sem se odločil, da mi je ta proces tudi malo zapisal, pa pač posnel in to je bila ena, takrat sem jaz ga spet prosil, da je mi dva en tak buler narediti oziroma
temu se rekli pr na šihtovc, delovski čevl. No in takrat sem jaz ta proces snemal, z njim šel skozi vse te postopke. Je bil pa takrat že zelo bolan in ko sva, se pravi, te lečevle dokončala, je on zelo malo zatem umrl. No in s temi čevli sem jaz spal od korakov na študij arhitekture, a ne? Zdel se mi je, ok, da je zdaj pa priložnost zamojena, a ne? Da je pač tak, pa sem pač se, bi rekel, fokusiral na druge stvari. Čelarstvo pustil za enca in ob stran. No, ampak pa sem šel pa na ta študij v tujino, pa na prakso v tujino, 2 leta sem bil tam, v Angliji sem se spoznal z angleškimi čolari, tam sem gledal, kakšna je ta njihova kultura. In skozi bolj me je to fasciniralo, da bi pa nekaj z tega vse en mogel narediti. No in leta 2013 se vrnem iz tujine, grem v dedka v delavnico, prinesem se pravi orodje v mojo hišo, naredim tam en prostor, kjer sem začel delati, pa najdu sem tega le mojstra Franca Krajnca iz Žirov, za katera poverjamem, da je danes ta zadnji mojster, ki je v bistvu obvladal vse te postopke, stare načine, ki tudi vzame kopito roke, a ne, se pravi, to je ta osnova začel, pa reče, ja, a ne, ni prav upognen, a ne, mogoče bi za tvojo noho mogel biti malo drhač, a ne. No in, ja, 2013 se je začel, pa ta, se je začelo intenzivno učenje, pa čez ene 3 leta, a ne, pa jaz dobim nek, zdaj bom malo navezal na ta inicijative, a ne, lokalne, pa dobim, v bistvu je nekako pršil ta glas, da se jaz tem ukvarjam do rokodelskega centra Škofja Loka. No, to je in zanimiv, da je lih Kati, kaj tudi zraven sedi, takrat me kontaktirala nekako, da bi poprašila te stvari pogledati v delavnico. In hmalo zatem so me pa tudi vprašali, če bi jaz bil pripravljen narediti eno razstavo v rokodelskem centru na temo čevljarstva. Seveda, razstavo smo naredili, ja, to je tkati fotka, no in zraven sem povabil še mojstra Franca, pa Nino Rojc, arhitektko, ki je tudi zelo zanima, pa jaz, se pravi, smo bili 3 avtori, no in posledično so te stvari nekako prepoznali tudi tisti, ki lahko te stvari podprejo, ne? To je bila lokalna akcijska skupina ali pa razvojne agencije, ki lahko zelo veliko pomagajo. In dobil sem klic, če bi bil pripravljen, se pravi, sodelovati v enem projektu, kjer bi v Žireh obujali tradicionalno čevljarstvo. Prijavili smo projekte, sem predlagal, da povabimo zraven še Alpino, pa muzej Žiri. No in dobil smo ta projekt čez 1 let. No in v sklopu tega projekta smo pa povezali različne mojstre še. Ne? In v bistvu postavili smo pa tudi takle prostor, pri meni doma, se pravi, razširili delavnico, ki pač ima namen, da lahko prikazujemo način izdelave obutve, ne, pa čevljev. Tu posledično pomeni, da je že nek prostor, kjer lahko predajemo znanje naprej, ne, kar je zelo pomemben v teh rokodelskih področjih. Ne. No in se pravi, ta projekt, inicijativa lokalnega, bi rekel, lokalnih oblasti, ali kako se temu reče, je v bistvu spodbudil, da se ta delavnica razvija, da se povezujemo, da smo se lahko povezali z mizari, ki so naredili tak tradicionalen pohištvo na tradicionalen način, s tradicionalnimi stiki, da smo naredili take, ta prave čevljarske trinožnike, da sodelujemo z Alpino Žiri, da izmenjujemo znanje med, aha, sem že dolg, ok. No, še ena slikca je. No in, ja, no, tle so pa še vsi ti neki deležniki. Se pravi, sem še zaključek, bom rekel, kaj se mi zdi pomembno pri obrtniku. Se pravi, obrtnik se mi zdi, da mora biti predvsem strokovna, ne, pa dosleden, pa da mora stvari izdeloval v nekih določenih rokih. A ne. Se mi zdi pa, da arhitekt ali pa oblikovalc ali pa bi pa lahko, če ste sam te 2 deležnika zraven, ne, bi pa lahko naredil še na komercialnem področju. In če bi moj dedek, recimo, je moj enega oblikovalca zraven,
bi verjetno ta firma bila danes že precej večja. Hvala. Zdaj pa, če je Verkram v Bregenzerwaldu pač nek način, kako so se obrtniki samo organizirali tudi v smislu sodelovanja s kreativci, je mogoče na enem manjšem nivoju to pri nas duo v Škofji Loki, tako da nekaj smo o tem že slišala, ne? Kaj počnete, ampak Kati Sekirnik, kako sodelujete, tukaj vi združujete tudi oblikovalce, ki so hkrati izdelovalci, večinoma je več tega, oziroma na kakšen način spodbujate sodelovanje med rokodelci in kreativci? Lepo zdrav sem. Jaz bi v bistvu, ja, naš rokodelski center do Škofja Loka je veliko manjši kot praksa, ki smo jo videli predhodno, ampak to ne pomeni, da v bistvu ne moramo v isti smeri delovati oziroma včasih zelo lokalno usmeritev mogoče da še bolj konkretne rezultate. Tako da, kljub temu, da je naš prostor zelo majhen, bi vsem predstavila, kaj vse počnemo, pa mogoče pol še v nadaljevanju tudi v diskusiji še mogoče se dotaknila še bolj tega povezovanja med oblikovalci in pa rokodelci. Naš škofjeloški rokodelski center je v bistvu eden od devetih, ki delujejo trenutno v Sloveniji in mi delujemo na pač tem našem škofjeloškem območju in povezujemo tele naše občine. Kljub temu je pa dolgoročna vizija delovati bolj regionalno in nekako povezati in se razširiti s svojimi dejavnostmi tudi na Gorenjsko, ker vemo, da je tudi celotna regija rokodelsko zelo bogata in obstaja tudi še kar neke veščine, ki so tik pred izginotjem, kot piparstvo recimo, pa se z njimi noben poglobljeno ne ukvarjeno, tako da to je mogoče vizija za naprej. Tole naša Škofja Loka, že od srednjega veka naprej je bilo v bistvu rokodelstvo ena ključnih dejavnosti, da se je to naše območje razvilo in bilo v bistvu trgovsko zelo močno in na to povezavo med obrtništvom oziroma pomen rokodelstva, ki se je na eni točki razvilo tudi v industrijo, kaže tale naša veduta Škofje Loke, kjer vidimo tri glavne elemente, grad, ki je na Škofjo Loko cerku in pa dimnik bivše tovarne klobukov še šir, ki še danes stoji in v bistvu upozarja na to, da je rokodelstvo na tem našem območju oziroma obrt ključnega pomena. Naš rokodelski center je kot ena glavnih točk v starem mestnem jedru in z našimi dejavnostmi v bistvu smo zelo veseli, da smo nekako uspeli skozi rokodelstvo povezati tudi lokalno skupnost širše in ta naš prostor predstavlja tudi izven rokodelstva nekako prostor srečevanja, kar se mi zdi, da je na dolgi rok delovanje ključno, da tudi lokalna skupnost prostor vzame za svojega. Naš rokodelski center je nastal na pobudo v bistvu sekcije za domačo in umetnostno obrt, to je ta duo, to pomeni domača in umetnostno obrt. Člani sekcije, ki deluje v okviru obrtne zbornice, so pred več kot 15 leti želeli imeti nek prostor, kjer bi se lahko družili, pokazali, kar delajo, tudi prodali kakšen svoj izdelek in nekako je ta iniciativa rasla in skozi projekt Duo Kunsthandwerk Duo Kunsthandwerk je nastal projekt, skozi katerega je bil rokodelski center postavljen in v bistvu deluje od leta 2011. Mogoče je pomembno to, da povemo v grobem, kaj počnemo. Na podlagi koncepta rokodelskih centrov, ki ga je postavil dr. Janez Bogataj, etnolog, rokodelski centri skrbijo nekak za rokodelske veščine v treh glavnih stebrih. Prva je seveda dokumentiranje ali pa etnološko delo na terenu, da sploh vemo, katera so ta znanja, kakšna so, da se jih dokumentira in pa povezovanje mojstrov, že od nekdaj se pač povezujejo od cehov naprej in zadrug in drugih oblik sodelovanja.
Potem je ključen korak, če želimo ohranjati oziroma nadgrajevati to rokodelstvo, je prenos teh znanj, kar počnemo skozi organizacijo različnih tečajev, delavnic, razstav, dogodkov in tako naprej. Tretji element je pa seveda ta povezovanje z oblikovanjem, povezava s turizmom, skrb za prodajo izdelkov, čeprav tukaj imamo še veliko prostora za izboljšavo tudi mi kot organizacija in v bistvu upenjanje ali pa aktualizacija rokodelstva v sodobno življenje. Naši mojstri in mojstrice so v bistvu ključni, da naš center sploh obstaja oziroma da je nastal in v bistvu tudi skozi vse, kar počnemo, so aktivno vključeni vse naše aktivnosti in ključne se nam zdijo njihove zgodbe in vedno je v spredju človek, njegovo znanje, šele potem pa izdelek, ker vse prevečkrat se zgodi, da vedno govorimo samo o rokodelskih izdelkih, ampak človek in njegove roke pa znanje so pač ključne. Tole so vsi mojstri in mojstrice, ki jih trenutno povezujemo, jih je 22, seveda pa sodelujemo tudi še z vsemi z veliko drugimi rokodelci in obrtniki z območja in širše. Na to sem se prej smejala, imamo isto fotko. Ena pomembnih aktivnosti je tudi, so razstave mesečne, na katerih predstavljamo posameznike, kolektive, organizacije, ki se ukvarjajo z rokodelstvom, tako domače kot od drugod. In to se nam zdi ključno, ker vsak mesec se naš mini prostor spremeni in je tudi zelo zanimiv za širšo publiko in s tem v bistvu tudi prenašamo znanje in pa zavedanje o rokodelstvu in pa v bistvu predvsem sodobnih formah rokodelstva. Skozi rokodelske tečaje in pa delavnice skrbimo, da saj neko osnovno znanje gre naprej, čeprav se seveda zavedamo, da so ti tečaji, ki jih organiziramo, samo začetek poglobljenega učenja določenih rokodelskih veščin. Skrbimo pa za to, da v bistvu rokodelsko znanje prenašajo res mojstri in tisti, ki so vrhunski na svojem področju, zato da je tudi to znanje ustrezno predstavljeno in podano naprej. Delovanje z šolami, vrtci in pa mladimi, mladinskimi organizacijami je ključno, če želimo, da razumemo oziroma mlajše generacije razumejo ali pa čutijo rokodelstvo. In še mogoče zdaj čisto zadnja od akcij, kjer želimo mogoče nekako skozi rokodelstvo obiskovalcem oziroma tudi vse javnosti, no, ki se udeleži telih akcij skozi rokodelstvo predstaviti značilnosti našega okolja, ker v vsakem rokodelskem izdelku je v bistvu nekako odtisnen tudi to naše lokalno okolje. Oblikovali smo oziroma razvijamo vsebine kreativnega turizma in letos čez poletje smo pilotno izvedli rokodelska doživetja, kjer so v bistvu se v živo lahko ljudje srečali z rokodelci, ker ravno ta stik med ljudmi je ključen za razumevanje in pa to tudi, da se zavedamo, kaj rokodelstvo je in kakšno v bistvu vrednost nosi in da to ni le nek nostalgičen pogled nazaj in pa neka obupana želimo rešiti, ampak v bistvu res aktualizirati te vsebine. Toliko zelo na kratko. Če ostanemo še naprej pri tem sodelovanju med oblikovalci in rokodelci, koliko pomembno je to sodelovanje, v bistvu, ali pa to vključevanje oblikovalcev v sam proces, koliko pomembno je tudi to sodelovanje za nadaljevanje oziroma ohranjanje teh obrti ali pa rokodelskih veščin v smislu aktualizacije in tako naprej, oziroma kje so tukaj tudi problemi, a ne teh sodelovanj, če lahko pač kar malo vsi na kratko. Mogoče bi jaz izpostavila to, da je predvsem pri tem sodelovanju vedno ključen človeški faktor, ker ravno ta proces in sodelovanje se mi zdi, da pri rokodelstvu oziroma ustvarjanju so to toliko subtilne stvari, da tudi tisti, ki sodelujejo, ali se skozi proces nekako povežejo, ali pa so že prej povezani. Tako da tle se mi zdi, da morata biti obe dve strani odprti za to sodelovanje. Je pa seveda to ključno. Se mi zdi, da je v preteklosti
so bili rokodelci tudi te najbolj tradicionalni, hkrati tudi oblikovalci, ker so se, mislim tako, v grobem rečeno, ker so se skozi generacije neke forme funkcionalnosti izdelkov ali pa uporaba izpopolnjevala in je bilo tudi neko to kontinuirano izobraževanje in poglobljeno razumevanje materiala, tehnike, funkcije. Nam se je pa zgodilo, da v bistvu tega izobraževanja ni in tukaj je v bistvu zdaj ključno, se mi zdi, da v tem današnjem svetu združujemo tudi spet ponovno ta dva svetova in pa med sebojno razumevanje. A gre recimo pri čolarstvu tudi za probavanje kakšnih novih tehnik, ki jih mogoče ti kot arhitekt, oblikovalec lahko vneseš v neko tradicionalno obrt? Ja, zdaj, ko govorimo o čisto tradicionalnem čolarstvu, tam smo kar nekak, se mi zdi, smo nekak zapakirani v nek sistem. Zdaj, hotel sem reči to, da v bistvu, če gledam iz vidika čevljarstva, pa iz tradicionalnega, ne govorimo o takih čevljih, kar jih imate zdaj, se pravi, je tega oblikovalskega dela zelo malo, ne? In nimamo toliko prostih rok. A ne? In se mi zdi, da so, se pravi, tle, da je tle mora nek obrtnik, a ne, veliko več časa v bistvu vložiti tudi, da nek izdelek nastane, da so, da odzad ni sam to delo na tem izdelku, da je odzad še priprava materialov, pa izbor materialov, pa priprava orodij. To je tista glavni problem. In mogoče z tega vidike vidim sam to težavo, da je razmerje med oblikovanjem in samim obrtništvom, da je oblikovanje zelo malo, a ne, obrtništva pa v bistvu zelo velik in tle pride pal do tega, da zdaj, če pa mi oblikovalcev vključimo tudi v nek komercialni ta proces predstavitve izdelkov in teh stvari, se mi pa zdi, da se pa lahko ta stvar začne izenačevati in da lahko dejansko vzajemno deluje. Kako je pa to v kom noseštvu? Verjetno brez oblikovalca v vašem primeru bi bilo težko, ali ne, ne vem. Ampak pa še verjetno se srečujete s kakšnimi drugimi problemi, kot je, ne vem, z materialom. A je dovolj materiala sploh še za kom noseštvo? Ja, materiala je gotov dovolj, ampak mogoče no, če bi se navezal na tisto projekt s Katarino za nagrobniki spomeniki, zdaj običajno, ker vse, ki oblikujemo spomenike, zelo bi tako naključno praktično, ker ali pa na podlagi enih fotografij, ki jih prinese stranka, ki so recimo všeč na pokopališču. No, recimo Katarina pa prisluhne željam stranki in potem proba izluščati nek navdih iz tega, pripravi neki predlogov in potem še seveda z mano pol podebatira detajle, kaj bi bilo, ker tudi omejimo se pač nekako na kateri cenovni razred, ne? In pol običajno, mislim, ja, mene popraša, kaj, kako bi s temi detajli, koliko bi to stal, tudi seveda, to je pomemben. In pol skupaj pridemo do nekih rešitev, ki so pa v bistvu pol na koncu res, stranka se počuti v bistvu vključena v proces, nastajajo pa take res oblikovno dovršeni nagrobniki. Mislim, ja, to je zdaj tudi so že ljudje prepoznali, tako da naj tudi poiščejo tisti, ki jim to, kar trenutno na pokopališču ni všeč. Ne? Pomembno pri Katarini se mi je zdaj tudi to, da je ona že v štartu v bistvu svoj poslovni model vzpostavila, se pravi, ona se je sama oglašovala in stranke pridobivala na ceni, hotela preklopiti na moj dobiček, bi rekel, a ne, ampak ima vsak svojo postavko. Tudi ni nujno, da stranka, ki prije do nje, da jaz naredim ta spomenik, lahko se odloči za nekoga drugega. Tako da je tako svobodno, odprto, pa ja, in mene to, mislim, navduhuje, ima pa tako osebno tudi to
ker vidim, da ona raziskuje v kamnu, mislim, stvari, ki jih jaz sicer trdim, da to ni, mislim, v tem kamnosejštvu je težko to združljivo biti oblikovalec in obrtnik ob enem, zato ker oblikovalec razmišlja bolj konceptualno, kamnosek kot pa jaz, pa moram pa pač razmišljati praktično in sem nagnen k hitrim rešitvam, oziroma pač delo je to relativno težko. In jaz iščem pač bližnjice, ona pa pač daljšnjice mogoče. Ne? Ampak ja, super tandem sva. Ja, toliko. Kako je pa to v tapetništvu? S vem, da vsak vaš izdelek ima enega oblikovalca in tudi neko specifično zgodbo skozi njega. Verjetno je to prva še bolj pomembna, da skozi pač te zgodbe ustvarjate neke specifične zgodbe, ki so tudi tržne, tržno pomembne, tako da kako gre pa s tem? Se mi zdi, da pri nas je zelo velika odločitev, kakšnega oblikovalca vzamemo oziroma s kakšnim sodelujemo, ker je tudi, tako kot smo se že prej pogovarjali, pomemben tudi ta osebni stik, da se sploh ujameš s človekom, se mi zdi, da je to tista prva točka. Glede potem pa samega procesa, sem pa tako, kot sem že prej povedala, no, za nas kot obrtnike je pomembno to, da imamo to tehnično znanje, prenašamo to tradicijo, recimo pri nas pri tapetništvu, da v bistvu nosimo še zmeri te ročne spretnosti, ampak obenem je pa pomembno tudi za oblikovalca, da pozna tako tehniko, vsaj do neke mere, kot tudi materiale. Se mi zdi, da pri nas smo imeli do zdaj največji problem, da je bilo ne poznavanje materiala, ampak ne v smislu, kaj ta material je, ampak kako se obnaša enkrat, ko se bo ta material prenesel v delavnico in se bo tam z njim delal. Tako da, ampak do zdaj smo imeli, se mi zdi, da kar vse projekte uspešne glede sodelovanja, no, se zmeri najde skupna pot, ampak zmeri pa res probamo, da je oblikovalec zelo vključen v cel proces in da v bistvu pride tudi ta njegova prvotna ideja oziroma kaj on želi iz tega dobiti ven, tudi pri nas pride do delavcev, da res znamo do tega pridati. Kar se pa tiče potem naprej trženja oziroma promoviranja samega izdelka, je pa tudi tukaj, dajemo, probamo tudi mi nekaj narediti, ampak je pa tudi veliko na oblikovalcu, kako on želi ta izdelek predstaviti. Tako da pol probamo neko skupno pot najdati. No. To. Ampak Luka mi je enkrat še omenil, da zdaj sodelujete tudi s fakultetami. To pomeni, da delate na tem, da tudi že, ne vem, zelo na začetku, da se, ne vem, mladi, še preden diplomira, recimo oblikovalci, naučijo delati z vašim materialom. Vidite temu prednost? Ja, definitivno. Se mi zdi, da tiste mlade že izobražaš v bistvu to praktično delo, ki se mi zdi, da mogoče kdaj pri nas pri še posebej teh oblikovalskih fakultetah manjka, da je veliko teoretičnega dela, ampak ne toliko prav praktičnega, da se v bistvu lahko že učenec pride, pogleda, proba, to je tisto delo z rokami, kar v bistvu je glavno na konc dneva, no, ko boš ti enkrat na svojem oziroma enkrat probal en svoj izdelek dobiti oziroma narediti, ti bo največ prišlo to ročno delo in tvoje spretnosti. No, to. Če še kakšno vprašanje z publike, drugač pa, ali mislite, da je pač eden od teh problemov, da obrti, na primer, ne vem, da so ogrožene v smislu, ne, je tudi ta, da nimamo, mislim, kako je z vključevanjem mlajših generacij v samo nadaljevanje teh obrti, koliko je to sistematično, recimo tako kot počnete v Škofji Loki, oziroma koliko to ni sistematično in kako bi bilo to lahko še boljše, ne? Kako bi lahko še več delali na tem, da se, ne vem, vključujejo mlade generacije ali pa mlajše generacije, recimo, da se dogaja ta prenos znanja? Ja, jaz imam izkušnjo z Darjo Osojnik, to je bila oblikovalka, ki je bila pri meni na praksi. Po Akademiji za oblikovanje je šla tudi na višjo strokovno šolo za kamen v Sežani in oni so me kontaktirali, če bi ona prišla lahko do pač k meni na prakso. In sva se super ujela. Težava je sicer pri meni mogoče ta, da imam različne, mislim, zelo različne projekte in težko zagotovim neko stalnost v tej praksi, da bi pač
vajenci je le vajenci in mu na začetku dneva pač treba povedati, kaj bo čez cel dan delal, ga pripraviti na to. Jaz imam pa take projekte, da v bistvu še sam ne vem pravzaprav, kako bom, kaj bom cel dan delal oziroma kako se stvari lotati. Ampak ja, kjer sem jo pač lahko porabil, sem jo. Ampak tako se pravim, čez dve letje pa potem mene ona poklicala, pa mi z, pa me spravila v ta projekt za te stekleničke. In ja, iz moje strani je bilo to v bistvu super. Funkcionira se prav to vajeništvo. Mogoče edin, da mlade še bolj navdušiti. Ne? Mislim, pred leti, dve leti nazaj, recimo na srednji gradbeni šoli ni bilo nobenega vajenca za kamnoseka, kar je zelo žalosten. Zdaj, mislim, da lansko leto, da so zbrali ne, 3-4 kandidate. Se pravi navdušiti ljudi, mislim, mlade nad tem ročnim delom nekim. Ne? To se mi zdi mogoče velik izziv. Ja, iz vidika čuljarstva pa bom rekel tak, čuljarske šole že ni več, tam od leta 89 pri nas. Zdaj stvari so imele v rokah večje znamke, večje podjetja. Zdaj pa pač so to pustile, zato ker se ekonomsko ni pošlo, ne? Ker je pač vemo, kakšna je konkurenca na tem področju. Lahko povem moje izkušnje zbiranja znanja, recimo, kak sem pa jaz to, ne, se pravi, tle sem že pokazal približno na primerih, sem imel to srečo, da pač obstaja še en čevljar, ki to zna in sem njega prosil. On je bil seveda pripravljen za me vložiti velik časa, če bi mu to hotel ekonomsko povrniti, pač ne bi šlo, ne, seveda. No, sem se pa dolg cajta tudi trudil, da sem spostavil kontakt z še eno drugo delavnico, Marijo Hercog v Mariboru in sem pa, oni so bili pa tudi po določen času, ko sem ustrajal en let, pa let pa pol pa jih klical, pa so bili pa pal pripravljeni tudi odpred vrata za mene in v bistvu sem prvih 4 mesece, 3-krat na teden preživ, delal za njih stvari in tudi vedel, kak ta luksuzno taka izdelava poteka. Ampak to je podobno, ne, kot Beno pravo, ne, da oni še sami njih ne vejo, kako bojo stvari rešili in zelo težko je v takem nesistematičnem okolju imeti vajenca. A ne. Ja, bi v bistvu sam dodala to, da je izobraževanje itak je ključno. V preteklosti so bile obrtne šole in pa vajeniški sistem zelo dobro razvit. Se mi zdi, da je večina šol se je ukinila in so v bistvu res še redke, ker sploh še lahko dobiš neko formalno znanje na področju rokodelstva, tako kot ta vsežanje ali pa lesne šole. Teh šol ni več, zato so še toliko bolj dragoceni primeri, kjer se to vajeništvo zgodi oziroma prenos, ampak ja, mogoče sam povem izkušnjo povezave rokodelskih centrov, skozi konzorci, ki smo ga ustanovili, se tudi zauzemamo za to, da bi se stvari na področju rokodelstva sistematizirale in seveda izobraževanje je na ključnih točk ali pa tem, če želimo to razvijati in se še naprej pogovarjati o rokodelstvu, je pa v bistvu res ta prenos, ja, tako kot sem že rekla, ključen in je treba se mogoče na državnem nivoju, no, pogovarjati o teh stvarih z inštitucijami, kako reši te stvari in se hkrat zavedati, da so v bistvu redki posamezniki, ki se za ta poklic odločijo in to ne bojo nikoli masovno obiskane šole, ampak bolj individualizirane in pa na dolgi rok učljive veščine. No. S tem mogoče zaključimo, razen če so še kakšna dodatna vprašanja. Mislim, da je to zelo dober zaključek in tudi pač vprašanje za prihodnost.